Zakaj ne bi bil to en dogodek, ki nas je povezal in bi bilo škoda, da je bilo to nekaj truda vloženega samo za enkratno reč. Srčno upam, da bomo ostali na tej poti naprej, pa da bomo poskušali še kakšno stopnico više, da bomo v novom mestu prenesli tisto nazaj, kar mu pripada.